Oj, oj, je rekel. Nekaj je po treh padlo. Pokličem asistenta, da pride tam nespred sobe. Mislim, da si to bilo že skočil. Sej, že laufa, že laufa. Mislim... Vse mu je treba reči. Nič ne vid. Kar tam ostane zdaj, ali že sam zrihtil, sam tole gre od plače. Sicer ne ve, kako mu od nule kaj odbil, ampak dobro, rej. Minus nula. Ja. Če gumi imam. To je pa neugodno. Se sliš. Čak, če ga dam zdaj na računalnik, bo pol, ko bo poklopil po dnevre, tako da vsem ne dom videl. Aha, itek da ne bo še. Zanih že možnice, ko ga videl. A ti tudi nekaj ješ? Zdaj le si se spozdaj. Oba da nekaj cmokata pa je. Ne, jaz sem lehal cmokat, zdaj sem v redu. Te ti boga. Pa saj delil, kam imaš to? Rašide? Ne, one, te indijske. Indijske, oreške. Še celo epizodo bo... Ven iz obide treba. Dobro. Ustna higiena. Ja, moč pogrljati, stari, čakaj. Vrede, če ne, prosim. Prosim, ne, upam, da tega ne bomo spuščali. Zdaj pa še govor levaje, pah, tah, fah, tah. Čibi, čuba, džiga, neki to. Sponzor današnjega podcasta je... Še kegleve vaje naredi. To se pa ne sliš. Ja, to se ne sliš. Ja, zdaj. Razen, če damo, mislim, mogoče, če usmerimo mikrofon, pa se bo mogoče slišal. No, okej, no, daj me na eno stvari pa pustimo. Ja, daj, vidi, se začela. Ja, lej, te leta so zdaj, ali kaj? Čeprav, ne, v bistvu bi... Za ta leta smo že malo, mislim, bi bilo fajn, da bi kegljegovaje že prej delali. Hoče reči, da smo prepozni. Ne, nikoli ni prepozno, ampak... Je pa bolj, če jih že prej narediš, ja. Tako. Tako da, ne, zdaj pa živ s tem. Sponzor današnjega podcasta so zdravniški nasveti.com. Ne, se smo itak rekli, da dajemo zdravniški nasveti v našo Discordu, sam se še na meni ni prijavil. Tako da. Imamo počenel za to. Mislim, nimamo, pač, pa da mil, lahko ne? Pridejo ljudje, ki bo to, Aljo rekel, da je hitrej kukar do dohtarja pride na naš Discord, kar je definitivno res. Pa, se najte tudi pride. Ja. Verjeten. Naš Discord nima čakalnih vrst. Tako. Je pa res, da preden bomo mi to odgovorili. Bo... Ne, se pelje ful priden. Ja. Sej se odgovorimo, počas. Ampak odgovorimo. Ne, se hitrej, kot da do dohtar priješ. Dejstvo. Definitivno, ja. Tako da... V roku 1 do 5 dni. Ja. Ampak samo v času uradnih pošiljajte, ker drugač ne gledamo. Od 8 do 9 v sredo vsako drugo seveda, ali vsako tretjo. Odvisno kako je. Po polni luni, vsako tretjo sredo v mesecu, ki ni liha. Če pa soda... Kako je lahko sreda liha? Mislim soda. Mesec, mislim. A ja, mesec, ojoj. Pa na polno luno seveda, za polno, za pomlaju. Pol. Jaz sem že naprej, jaz sem že parudil koledarju, ki ima... Čakaj še to, to je en koledar, ki ga je... Setveni. Ne. Seveda pa po setvenu takrat, ki treba raditi sediti. Un model, ki je Kodak naredil, je naredil 13-mesečni koledar, ki ima vsi meseci enak število tednov zaradi lažjih obračunov, zaradi računovodi, ne, ki so v... Kurcka ne gre s tem našim. Ne, lahko bi šel. Do junija je v bistvu isto, razen malo se zlom pr februarju, ki ima pač malo več dni, ampak do junija je skoraj isto, pa na solstici ima dan zemlje, ali nekaj tazga, neko tako foro, da en dan prošpara, pa ima pač še... Kako je en dan prošpara? Ja, ne vem. Okay. Kodakov koledar, bomo dali zapiske, vse smo za enkrat že pogovarjali. In oni so ga imeli zato, ker je bilo lažje, ker ni bilo kompjuterjev še, ne, je bilo ful lažje računati, ne. Ja, valjda. Na 4 tedne. Če imaš lepo, ja, lepo vse, imaš vse. In je cela Kodak korporacija dobivala na 4 tedne plačo, ne, v nasprotju s celim svetom. Ja, a to je nekaj. Ja. Jaz sem so šli tudi v kurac, a niso šli. Ja,
ampak to mislim, z, sem to najbolj ni imel veze z koledarjem. Mislim, ne z njihovim računovodskim ja. Koledarjem, ampak zaradi tega, ker so pozabili, da se digital dogaja, če se prav spolom. Čeprav Kodak še zmer fura, mislim, se ne vem, kdo je brand kupil. Ne, ne vem, brand so brand sam kupili. Ja, se to vem, da so šli cugnutno. Ampak... Mislim, Kodak je drugače ta firma, ki se ni adaptala zdaj v tem digitalnem svetu, jo radi omenjajo skupaj še z ne vem kjerimi. Unimi, ki se niso šli na digitalno musko, eni, ki so imeli ključke, ne vem kaj, to, v glavnem. Sony, ki je imel dat pa. Možno ne, se, to, ja. Ne, se Sony ni šel kurac, ampak ki je imel svoje, ki je imel rad svoje sisteme, ki je hotel pofurat. Ja. Minidisk. Minidisk, ja, minidisk, nisem se mogel spomniti. Sam bil, čeprav, a veš, vsej, kaseta je bila tudi Philipsov sistem, ne? Sam je bila pač, ja, ne, so tudi rabili 20, ne, oni so, Philips je že v 70-ih, ne, v 70-ih, v 50-ih, ali začet, konc 50-ih je kaseta izumil. Ja, takrat je bil A-track. Sam je bila predraga, ne? A-track je bil prej. Ja, A-track je bil pa bolj. Ja, za ta, mislim, takrat hodili, ta mobilni se hodili, tako že takrat se hodili biti mobilni. Ja, plata taško, ne. Sam A-track je bil mobilen sam v avtu v bistvu, ja. Zares. Ne. Sej, ne. Sej tam si rabo, ne. Ja. Je bilo pa boljše. Je nič? Kva, poletje je tukaj, ne, ali kako že? Pff, ja. Napolno. Se res, hotel sem v vprašati, če slišta tele škržate odzad. Ne. Ne, ker sem v službi. A ja, še nisem moril. Ne, nisem. Še tri dni imam. Še tri dni imam. Daj si še Mike malo bolj naprej. Ko že tle. Če ne morijo, a ne, če, mislim, da službu. Če že v službi, pa je v redu. A ni to služba? Da sej? Ja. Uf, le, koliko se od njega osjećamo. Nekam, ka moram pridati, je služba. E, to je res, ja. Čeprav nekam, ka moraš pridati, je lahko tudi hobi. Ja. Čeprav, ne, ja, ne. Mislim, moraš prijeti. Mislim, vse to je hobija. Definicija hobija je jama brez dna. Čak, vsi smo na nuli, pa smo, no. A ja, ok. Ja, mislim, to je mislim boljška hobi, ko smo na nuli. Ne. Mm-hmm. Pozitivna nula. Zmeram boljše rekvizite rabaš, ne? Ja. Pri hobiju, ne? Imamo srečo, da smo rekvizite že dobili večino, ne? Ja. Da bi se kakšen kabel, ki si moramo kupati. Plet smo dubel. V resnici, če bi šli z nule, bi bili globoko minus. Bi zdaj bilo, zdaj ne bilo fajn. Kukar je rekel naš prijatelj Goba, kljub izgubi poslujemo pozitivno, ne? No, piknikov ne bi imel. Tako da, ja, to je to. Lahko bi bili kot država, veš, bi, ne vem, naredili rebalans, a veš. Pa spol kar spet drug let, pa kar pozitivno. Vse zagonaš, narediš rebalans in je vse treba... v redu, a veš. Neč, nimaš nobene države. Kašen dolg. Mi to poslujemo s plusom. To je treba imeti. Rebalans, to zahtevam na konc leta. To imaš na konc leta, ne? Ja, ja. A lahko tudi, ja, na konc, ja, a lahko tudi to, da osebne izdatke to, kakšen rebalans se ponuca. Ja, probi v banki vbrati. Vse se to je, pa recimo na davčni. Pa, glede na to, da smo zanč... Kako bi mi rebalansirali tole. Glede na to, da smo zanč čez dacarje, pa čez računovode malo grdo govorili, ne tri minute se pa smo se spomnili, da so v bistvu res cool ljudi. Zelo najboljši ljudi na svetu, ja, če smo pozabili omeniti. Ne, vse smo povedali, da so super. Vem, ampak dajmo še enkrat. Za dacarje ne vemo, ker še nismo bili na novenem žuru, pa nismo bili niti povabljeni. Smo. Ampak smo, ja. Mislim, fajn je, da te dacarji ne povabijo. Sicer zdaj ne vem, kako zgleda žur, ampak da se to žur nisem, ne, žur, da. Nej, ja, v redu. Ne, v redu, super so. Super ste. Ne diraj lava, dok spava. V redu je. Prijazni so. Dohodnina je super. To imamo radi. To imamo predvsem, radi. Če dobiš, ne? Če moraš plačati, ni tako super. A zdaj, sam nekaj da vprašam, ker nisem, gledam te plakate po Ljubljani, da ti dohodnino vrnejo, a to so zdaj, to je tak, da nekaj je na foraj po mojem, ne? A lahko razložiš, ker jaz nisem videl tega še. Ne, vračilo dohodnine, ne, vas čaka, ampak upište sam številko kreditne kartice pa PIN. To je po mojem ima ta kakšen za varnost na spletu. Pa QR koda je, ne, da moraš sam ono QR kodo, pa ne. Pa, ampak tako se mi je dela dobra reklama v bistvu. No, če je to, pa je res dobro.
Če pa snežiš spet nov poslovni model, ne, sorry, opravičujem se. Da nov štožu, hec je bil, hec. In tenga drugega kolega. A ja, hiter lahko tožu. Ja, se si se rekel, s Nežič, ne, Slavko Nežič. Ja, Slavko, ja. Ja, ja, Slavko mislim Nežič. Slavko, ne, ni Slavko. Ni Slavko, no. Sandi. Andrej, Andrej. Ne, če je s Nežič, ne mora biti. Nežič, Nežič. Nisem tebi. Glavno pustimo to. Ja, pustimo Slavkete in Snežiče. Slavkete, ja, tako. Vi se lahko pozdravil Slavkota, živijo Slavko. Slavko pa seveda. Ja. Slavkota pa obvezno pozdravljamo. To pa ja. Kako že čestitamo in pozdravljamo. To tako je. Sosednji podcast. Tako, komad bo... A veš, da damo še komad, za, ko ponovat, ko čestitoš in pozdravljaš, daš komad zdrava, ne? Tako da, kjer bi... Kjer a ja, naj prisluhne naslednji... Tako, tako naj naša draga mama prisluhne naslednji čestitki, ne? Naj za trenutek odloži delo. Tako naj naš dragi Slavko za trenutek odloži delo in mikrofon in prisluhne naslednjemu komadu. Ampak Slavko, pol takoj nazaj dela, da te ne vidim, da brez dela postopaš na okrog. Sedaj ti paš na deri, mi delo pa... Ja, se že imam, že imam, že imam, že imam. No, ne, prosim, prosim, dejmo. Slavko naj prisluhne pesmi Slon in sadež pod UFODX. Pa 873 je ful za noč približek od števila pi. Saj približek je kul, lahko je racionalen. Sem hotel eno slovensko najdeti matematično. Lepo, lepa, lepa, lepa. A ja, pa če še niste, kupite Slavkotovo knjigo, to staro, pa tudi to novo, ko bo zdaj. A bo, a zdaj bo konc leta, ne? Ja, zdaj bo, zdaj bo. Bomo dali zapiška, če je že. Če pa ne, bomo pa dali, da, kakšen variabilen link zihr bo. Ne, ne vem. Predno rečilo že mora biti, se smo že, ne vem, kjer ga smo sploh danes, ampak lej. Je polet, to vemo. Poletje je, poletje je in je vroče. Desetega, ne smo danes. Smo desetega. Ne vem, če je scenarist prav zračunal. Tako da jaz ne bi vzal po tem podatkom. Govoriš pa... o podatkih, po statistiki, po cifrah, a ne? Slavko. A ne Slavko, sorry. Če bi Slavko tle bi vedel, kje bi zagotovil. Ja. Mislim, če Slavko reče, da smo danes 10. julija, pa smo 10. Pa smo 10. julija. Ne, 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 če prav... nam podtika stvari. Če prav, to je tudi Slavko. Slavko nam podtika stvari. Sam res je. To je res, ja. Slavko. Ja. Ni mu za vse zavarjeti. Ja, to je res. Ja. Zmeraj s kančkom skepse. Mislim, ne, lej, on sam kadar gostuje podtika. Ne, v svojih podcastih ima same točen, ja. Fakte. Ne, mislim, tam so številke točne. Fakti bruti. Ne. Mislim, halo, sej podcast številke, če bo pa kaj narobe, to pa res ne bilo vreda. Ja, gledam. Ja, oba dva Slavkota. Kaj, gremo v avizo? Ja, pej v avizo. Ja, preden gremo še globje. Tako je. Ja, zdravo štoparke in štopari, to je podcast ekvivalenten pijači, ki učinkuje nekako tako, kot bi vam raztreščili možgane z rezino limone ovito okrog velike zlate opeke. In včasih tudi enem poglavju iz serije Štoparski vodnik po galaksiji. Kljub temu, da izumitelja pangalaktičnega grloreza že dolgo nismo srečali, niti v knjigi, niti v živo, smo še vedno... Aljo, peli in... Zi. Hvala vsem, ki nas podpirate. Res. Brez te vaše podpore, se pravim, bi bili mi v minusu, tako da smo vam zelo hvaležni. Če bo pa še kdo se odločil, bomo pa mogoče celo v plusu, kar bo pa v bistvu pol prvi hobi, ki prinaša dobiček, kar pa ne, se to ima že v Guinnessovo knjigo rekordov. Pa se pa jaz neham. Ne, Tibot, hvala za seribe.si, zi na vnehu. Zdaj bo nehal, če ne bo podpore. Tako. Tako, ja. A gremo pogledati, kaj smo obdelali v prejšnji epizodi. Ja, Ford je bil v... Ne. Ford je imel probleme z etičnim kodeksom, kar je že oksimoron sam po sebi.
Da ga sploh ima. Da se to. Dokler ne zveš, da je prvo pravilo, da si ne sam plačal pijače. Pol pa veš, da, pa je okay. Fordov etični kodeks. I stand corrected po tem v lepi slovenščini. Je pa tudi lepo, da je proti sleherni obliki krutosti, pa, ne, da, aha, pa da ne, nikoli ni nameraval krasti svojim delodajalcem, ampak kukar smo videli, ne, je s tem vodnikom nekaj močno narobe. Ja, ja, nekaj mu odzadi v možganih mu nekaj špona, da to nekaj ni vredo. Ja, seveda, sej, mislim, glihkar je bil prvan Harlov, mislim, prej je bil prvan Harlov, zdaj je šel v klet in, ne, in je prišel do terminala, tudi do kaj smo prišli. Ne. In to ni običajen terminal, ne? Ne, čakamo, to mu pa pol. Sej, to je samo tako. Ja, ja, ja. Pred, mislim, tudi ni terminal, kakršnega bi zemljani lahko razumeli v času, ko je avtor pisal knjigo, kakor nam je povedal. Ne. Ampak dobro, lej. Torej, kva, a čemo... Krkvarnik. Krkvarnik. Mislim, opozorilo za. Ja, opozorilo za. Zdaj pa pejmo na drug del 8. poglavja. Pete knjige. Zdaj pa nov Forda, veš. Ampak ne, to se ne zgodi. V poglavju se držimo enega karakterja, tako da to je to. Tako. Ja, nič, ne, Ford je šuh terminalu, ne. Ja, ja. Je pristopil. Mm. In avtor pravi, da se je hitro potopil v njegovo vesolje. Ne. In se mi je zdel tako, da je imel, mislim, a veš, a so že imeli prej virtualno vesolje, ampak ne zdi, a je bil Tron, film je bil že prej, ne, je bil 80. Tron ne. Je bil, ja, 80-ih, pa tudi tale je bil, ta low Mower Man je bil tudi takrat. Točno, je bil, ja. Ne, mislim, tam neki... Oba dobra filma. Ja, ja. Čeprav Tron, ajde, ne. Mislim... Tron je bil kar legendaren, ta low Mower Man, pa mi, ampak, ja. Če si, čeprav, ja... Trona moraš, res ga moraš gledati s tistimi očmi, ja, veš, sred 80-ih, nekaj zdaj se ti zdi... Ja, vse skaj malo... Tudi avtor opisuje, ja, veš, ta, ne, v bistvu virtualno vesolje, kada je ta prav svet, ene gore, pa ne vem kva, kamor... No, ampak se to je danes meta, ne? Ja, sam moraš si pa predstavljati z unimi očmi, da so to grafike, ki na unih ta prvih... Ale, če kaj si bil, predstavljaš, ne? Ja, tako, kukor si predstavljaš, ne, veš, čeprav, zdaj, ja, ne. Zdaj si, ja. A veš, če si to predstavljaš z... Jaz si predstavljam iz tistimi očmi, ne. Ja, ne, če si predstavljaš pa, da so to top, ne, gore, pa to je tako, ka bi, ne, pred goro, pred očakom stav, ne. Stav, ne, ja. A veš, ne, da je pa... Jaz si bolj predstavljam, ker računovodski graf, tako, sam črta, da je. Ne, to je bilo že takrat 8K, sam, da temu še niso znali tako reči. Nisem jel, da je to 8K, ne. Ja, se božno. Lej, da. V glavnem, to vesolje ni bilo običajno vesolje, ne. Ja, ni, da ni kaj dogajalo tam noter. Ful je dogajalo. Mene bolj, mislim, bolj sem se spraševal, kaj v bistvu je hotel, mislim, kaj je hotel narediti, se pol zemo, kaj je hotel narediti. Čak, da gremo, pejmo čez scenarij, da vidimo, če bomo kaj zgodbo spustili, ampak tle, ko smo vršaci, so te stvari so tako, da... Ne, lepo je napisan, ne. Ja, avtor si je spet prevošil, ne. Avtor si da, ne. Si ga ne stil in slog, čista petica. Ampak... A ja, to je bilo, ne. Vmes je razlagal, da so tudi po možgani ga pretental, ki je bil na robu policije. In, a veš, tako kot oni igrci, to si ti enkrat že razlagal, ali, ja, veš, in VR izpred parih let. Po deski. Ja, ja. Prav isti feeling sem imel, ko sem to bral. Ja, v bistvu... Pa sem se spomnil na uno igro. Mislim, ja, na uno virtualno, ja. Ne, v ne. Ja, ne. Sej sem tudi to probal, pa je bila v resu res slaba grafika, ko sem probal ta, da te rukne gor, ne, kao ta nihalo. Ja. In te res, te stisne v želocu. Možgani čeprav, so res divani. Čeprav veš, da se pa, no, nad se nismo premikali. Še jaz sem, ja, se, ja, sedel sem pri miru, ampak te možgan, ne, na... V bistvu se jih res da preslepiti, ja, ne, čist, z neko... Z no, tako, tako da hočem reči, da mi je v bistvu, veš, avtor res dober uvid, ne, ker pol je tle napisal, da, veš, da si je Ford dopovedval, da je v virtualnem vesolju, da ni to zares, ne, a veš, ja, je, tudi njega je v bistvu, ne, a veš... Ja, ga je pretental. Ga je pretental, ne, tako da... Pol, ko je skočil ven in videl, da sedi na modrem stolu iz umetnega usta, si je kar malo oddahnil, ne.
Ampak ta je bil modrstvo, to je čuden. V desetih letih od spod imajo celo barve. A veš, od zgori so imeli, ne vem, kakšen sive. Ja, ni bilo. Ja. Vse je Las Vegas, ko so vrgli ven. Mm. Ja, očitno sem še v klet, to prav. Mogoče so v klet fuknili vse skup, kar je bil barvanga. Ja. No, v glavnem, bil je v, kukor prav, avtor v štiridimenzionalnem topološkem modelu vodnikovih finančnih sistemov. Ne? In, kar je zanimivo biti računovodje tukaj. Ja, ker smo, pa je kreativno računovodstvo, če imaš še VR, za to, da dobro številke skriješ, ali kako tako, bi rekel, za kakšno virtualno goro. Ampak pol so pa že prišli, ne, hmal za njem, ker je že imel občutek, da bo nekdo hotel vedeti. Da bi malo ugotovili, kdo brska tam po teh sistemih. Nekdo je tle, ne, a veš. Čeprav je imel pooblastila za bilo kam, ne, za ubajtine. Ja, je imel, vse smo rekli, ampak ekso ampak tlele dol so bili pa, so bili v teli, mečkan so bili skeptični, da ima on tle kaj iskati. Ja, pa tako prav so bili nevarni, tako, kako že piše, je klenookih biti s koničestimi glavami, pa to, ne. Tako. Res, ne, ne, tako. Pa laserske žarke so imeli. Ja, veš, da so imeli laserske žarke. velikega kalibra. Tako ja. Ti so bile laserske puške velikega kalibra, ti so bile še boje, mislim, noro. Pa vse ga je čital, ampak potem, ko so ga pa čitalci, tudi laserski, odčital, ne. Je bilo pa v redu. Je bilo pa, ne. Izleko je Harlovo uno identiko. Tako, zdaj to mislim, ne. Pa je pa identiko, pa je bilo pa pip. Pa je bilo pa opa. Lepo pozdravljeni gospod Harl, ne. Tako. Ne, ampak pol pa naredi tlele avtor v zgodbi preobrat in pove, da je bil čez 5 minut že zunaj in pol še pol po glavi razlaga, kaj se je zgodilo v teh 5 minutah. Skratka, zrihto je vse, kar je bilo, da je treba zrihtati. Sprašujem se, kaj je zrihto, ne, ko piše, da, a veš, 30 sekund je rabo za to, da ne, prav to, kar hoče. Ne? Ja, ja. Pol rab 3 minute 30, da je zabrisil sledi, kjer je res dobra šala o tem, kako... Ne? Kako je zabrisil sledi, kako za tega, da sledi. Še sam ni vedel, da je tako dobro zabrisil sledi. Zato, ker je imel... Ne, čakaj že bilo, što se bil, da... Ja, da je tako dobro zabrisil sledi, da še sam ni bil čist zihar, da je zabrisil sledi, kaj je zabrisil sledi, ali... Ja, ne, ker je opazal, da ima že v programu, da ima v bistvu računalnik že programe za zabrisovanje sledi, in v bistvu kar vne njihove ponucu, a veš, ne. Iz nabora. Potem je pa gledal, kje so zdaj, ne, če kaj sledi, pa ni bilo nobenih sledi, in je študiral, pa kako da ni nobenih sledi, pa bo gotovo program že dela, ker, ne, a veš. Ker sem zabrisal sledi. Ker se zabrisal sledi tako dobro, da ni nobenih sledi, ne, tako da. To duševno blokado, računalnik, ta je bila lep izraz, ki si ga je, ne. Kako bi to zdaj prevedlo, duševno blokada? Hek, ali kva? Ja, mislim, ja. Ja, neke sorte sam. Ja. A veš, recimo, da predvidevamo, da je to že verjetno AI bil odzadi, ne, se pravi, je AI shekal, ne, pravo. Ja, ne, po moje je bilo samo virtualna resničnost, ne, če bi bil zares AI. AI je pomogel biti od zadi, če se vse, a veš, že Marvin je AI, ne, je umetna inteligenca. Ja, sam pač z osebnostjo, ja. Tako ja, ampak, a veš, on je sposoben sam razmišljati, zaveda se samega sebe. Sam razmišlja v bistvu. Tako, sam razmišlja, zaveda se samega sebe, ve, kaj je. Ne upravlja sam tistih nalog. Ne, bomo rekel, kamo jih naročiš, ne? Tako, se pravi, tukaj pa moja... Razmišlja out of the box. Marvin, ne samo, da... O, Marvin, ne samo, mislim, sej pokojni že, ne? To moramo reči. Ja, ne vemo. Čeprav, ja, ne vemo, za enkrat je umrl, no. Za enkrat. Ampak sej vemo, kako je s temi franšizama, ne? Če ne vidiš... Pol v šesti knjigi bo pa zihr. Ja, če ne vidiš telesa, pol ni umrl, ne? Ja. Čeprav vidiš, kaj je umrl. Ja, ampak umrlo je samo telo, ne? Tako, ja. Je še pa zmeram nekje. Prav, sem ga dal bo ene. Stari tipa Ion Kolfer, nekaj skupaj ga zdaj leglih, kar po mojem. Ampak dar, pustimo, to je kvarnik. Ukašenega zajčka bo je dal, pa bo vrej. Ja, če si ni te, če Ion Kolfer ni tega ponuca, pol je še labazer, tako mi rekel. Wait for it. Ne, se... Tisku, ker sem bral unga teaserja za knjigo šesto, sem že s nekimi šmi, da... A da bo. Da je malo prav. Ja, itak da. Ne, ker, veš,
Vse smo že rekli, zakaj? Mislim, če hočeš narediti dobro kopijo Štoparca brez Douglasa, moraš dati vse like noter, ki smo jih pogrešali od 3. do 5. knjige. Seveda, ja. To je logično. Kjeri so bili, ne vem, zvezde. Ne? Ja, ja. Mislim, so bili glavni liki, en izmed. Ne? Tako, ja. Se je bil stranski, ampak je bil en dan. Ampak je bil vsem je bil simpatičen. Ja, valjda. Pustimo, bomo to videli, ko bo. Najbrž letos ali drug leta. Ne? Ta poglava so tako dolga, da jih kar na polovičke dajemo, tako da je mogoče bo malo dalj cajta traje, kot smo sprva planirali. No, v glavnem, kje smo bili? Blokada. To. Vmes ne, je bilo nekaj številko 13, ampak pol ni bilo časa in pol je mogel šibati. In pol je šel v bistvu gor. Ja, hotel je, da zdaj... A ne, hotel je identika, pač da ne bi ugotovil, da bi bil to on, ampak da bi Harlan to nazaj ne prevesil. On je šel nazaj. Ne? On še je, preden bi upazil. Ne? Se preden bi upazil, da se zbudi. In, on je zrihto, pa zvizne. Ja, točno. In potem tam še v unih liftih je srečo une ljudi, ki so ga iskali, specialce, nekaj, ki so bili. Ne. Ki so dobili, ki je bil alarmi, so bili. Ja, ki so bili alarmi in vse živo. Ne. Ampak identika tako dobro dela, da tudi lej, videli so ga, da je on, iskali so ga, niso vedeli, da je on, ker je pač identika. Ne. Ja, seveda. Ne. Tako da, ja. Enač, potem pa prišel gor v 23 štuki in vrata so bile tam kanovane. Pa vemo, da jih je par po glavi raztumbal, ki je šut pač direkten ga vajna. Ne. Ja. Tako da, ja. Pa, ja ampak, ne, avtor razloži, kaj to. To bi jaz imel. To so, namreč, to so neki mali robotki, ki so prašni delci. Tako, nanotehnologija. Nanotehnologija. Mislim, le koliko stvari ima ono enem poglavju futurističnih, pa jih v bistvu neko science fiction komedijo upele noter. Briljantno. V glavnem, to bi jaz imel doma za pospravljati. Dajte mi te nanorobotke čim prej. Ne mi dati unga chat GPT-a, mislim... Ker ne zna se salca držati. Ker se moram s tipkovnico z njim ukvarjati, razumeš? Se boš pa imel, a veš, ene sorte Siri, pa še rekel, ne, robotko, dej, po se sej, ne, on ti pa rekel, ne, ne bom, zakaj se zav, ti se sej. Če bo bil pa če oba rekel, ti si se kaj. Ti si se kaj. Se sem že prejšen teden. Pometanje koristi zdravju, ker je, ne, hkrati hoja in čiščenje. A si don že šel lafat, no vidiš, pa vade malo po se sej. Ja. Čeprav, lej, za zdravje bo pa zihar dober. Sam pač več psihičnih problemov bo pa ful več razbitih teh. Še en bajt, s katerim sem kregal. Jaz se zdaj kregam v Siri, ki grem laufat ali pa ki hodam, ne, v bistvu, ki grem laufat v resnici. Jo vprašam, Siri, what's the time? V tonu, ne, Beastie Boysov, a veš, it's time to get ill, ne. Ja. In ona mi izmer pove, koliko je ura. Jaz hočem pa sam, it's time to get ill. Izmer, tako, res je, res, kako mu človeški možgan dela, je res čudežno, ne. Ker vem, da mi ne bo prav odgovorila, pa probavam zdaj že ta tret teden, vsak drug dan, razumeš. Ne. In potem se hudujem. V tonu bisti boj, sem sprašujem se. Kaj ene stvari, Siri, če jo vprašaš, veš, imajo neke iste rege, ne. Sam tega ni noter, ne. Bojo, kaj bojo Siri tudi preklopar na AI. Če bi bila Siri, če bi Siri mene poslušala, bi že vedla, ne. A veš, če bi Google zres... Ne, sej, ker ni Google. Ker ni Google, ne. Ja, sej. Se Apple tudi, ampak Apple je bolj pretkan, se jo tudi poslušajo sam. Noče se izdeti, a veš. Noče se izdeti. Google bi se izdel, pa bi rekel, it's time to get ill. Pa bi pa, pizdo, pa vse vejo. Ja. Kako to vejo? Ja. Ja, tako da... Ja, to je to, ne, ja. Ne, ja, mislim, ne. Kjer koma tudi bisti bo se je to? It's time to get... Itak imamo že komad danes. Kjer ga? Ja. Če smo ga imeli za... Se smo rekel, za Slavkata. A ja, se res, potu F.O.D.X. Ne rabeš. A, dobro, ja, ne, dveh pa nam imeli, to pa je bilo svemično. Tam pa privemo, bilo. Anarhija, kaos. Ja, to so dva komada. Sej nismo, ne vem, v nedeljo zvečer z Marjanom Kraljem. To bomo kar vrtili komade, pizde. Pa bojo še snemali. Poleg tega avtorskih nimamo pokriti. Uja, tudi, ker smo komaci, morate sami zavrteti, če še nismo imeli. Ne, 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 če poslušate na YouTube, tega niste slišali komada, če pa poslušate v podcastih, pa zavrtite. Timo, da 15 sekund, ker še niso to kakli, ampak bojo. Še, pa you've been banned from everywhere.
Ne se pa boje, po mojem, tako delati, kot YouTube, ker sam, YouTube sam zreže, zdaj, ja, ja. Sam un del, a veš, kar prepoznaš, ki ga muta. A res, aha, ja. Fajn. No, glavno, ja. Ja. Artur sem hotel reči, Ford je vzel za let. In sapo. In sapo. Uh-huh. In? Pečino bežali! Tale vrata me je dolg zdržala. Verjetno res ne, ampak ja. Bom verjetno še malo, no, pa pustimo za naslednji teden. Tako, tako. Ja, najlepša hvala, ker ste nas poslušali čist do konca epizode, v kateri gre Ford spet direkten ga vrata. Buten, buten, buten! A ja, če še niste poslušali zapiski, so odeli v prejšnjih epizod, buten skala je zakon. Ne? Ja, ja. Imate tudi strip, no? Ja. Če nisem vel. To smo tudi že povedali, sam nismo ga dali zapiske, ga bom dal zdaj. Tako. Dobro, ne, dobro. Mislim, bo ga dal redaktor, ali kdorkoli že to dela. Pač. Na mes, da pa z nami debatere na Discordu, nam pa lahko pošljate razglednico z dopusta na naslov. Opravičujemo se za vse našečnosti, Brnčičova 41G, klet. Tisoč Ljubljana. Zakaj se tu tako hudi? A ne Trstenjakova, ali kaj? Ne. Ne Trstenjakova. Najprej Brnčičeva, 41G, potva klet. Brište ti Trstenjakova, Brnčičeva smo. Bi se lahko pa pošljete tudi na Trstenjakova, kakšne... Ti smo čez dan delamo. Pozdrave v ta drugo klet. Pa sem to, ko sporočamo, da čez ene pol leta najbrž bomo mi že v drugi kleti. Ki ne bo na Trstenjakovi. Ki ne bo na Trstenjakovi, ampak bo v drugi kleti, tako da bomo ful bolj kletnikavi. Ful. Ta, mislim, ko uni. No, tako, da, tako da hvala za vse razglednice, ki jih bomo dobili, bomo povedali enkrat septembra, če jih bomo dobili. Ne, v bistvu rajš, koliko jih bomo dobili. Tako. Tako. 42. Oh, to pa bi bilo nekaj. To bi bilo. Mhm. Veš, kaj sem zdaj ugotavljal, ne? Kva? Zdaj bi mogli predlagati Murski Soboti, oziroma okay. Radencem, uh-huh. Ker 25. maj prihodnje leto je sobota. Uh-huh. In oni imajo 42. maraton. Uh-huh. Okay. Na dan brisače imajo 42. maraton. U Madonna. Slučaj? Slučaj? Jaz bi prosil dve stvari, da če kdo iz organizacijskega odbora Radencev to posluša, da naredi nekaj iz tega, lahko nas pokliče, imamo ideje, delati se nam pa ne da. Priznamo, le, taka stvar taka je. Tako je na mizi, ne? Ja. Predlog je na mizi. Ker namreč mi hodimo v Innsbruck že 3 leta. Radenci so bliži. Če prav drug let sem rekel, da bi šli na Fri. Ampak dar, pustimo. No, drug del je pa, če lahko Bogu deža nekdo naroči, da je 25. maja drug let tam, ka pol grem jaz na Radenci laufat. Ne, če je drž, grem lahko. Radenci so malo ja, vroči. E, sej, drugač pa ne bi šel. No, ja, sej, ne, ampak... Ker drugač bo 42 stopin. Ba jaz zdajšnji župan si je zaželil, da bi bilo to, da bi bilo to v nedeljo, da bi zdaj prestavili maraton na nedeljo. Ah, pa ne moraš. Ful več problemov se kar na hitar rešim. Ne. Ja. Mislim, stvari se rešijo, še preden so postale problemi. Tako da v redu. Dajmo počakati, ne. Dajmo počakati, pustimo se presenetiti. Čeprav, ja, če bo slišal, da to briljantno ideja, ne... Mislim, da je mednarodno bi lahko to, a veš, pošljaš na ene dva štoparska reddita, ki by the way, a ne, a dela reddit? Reddit zdaj štrajka. Ne, ne, don't panic, reddit dela, sam ne vem, če sam za unika smo not, mogoče, ja, a veš, sam za ta nove, no, v glavnem, ja. No, je, štrajka, ja. Ja, a veš, no, v glavnem, na par kanalu pošljaš pa te obrisanci pridemo. Čeprav ne vem, koliko je kakšen overlap ne, z ljudi, ki bereš to predvsem laufače, ampak lej, pustimo se presenetiti. Kako, dva imaš kle? Tri. No, tri od treh, da pa dejmo. Ne, se pravi, ne, mogoče. Mogoče ne. Ne, mogoče je, mogoče ne. Nač, to je to, ne. Preberemo. Preberemo. Kva, koš, bro? Ne, bo še outro moram narediti. A ja, naredi, naredi, bolj, valjda, ja. Z vami smo bili. Aljo, Peli in Zi. In če ti ta podcast všeč, ga lahko deliš, oceniš ali podpreš. Hvala za seribe, pika si. Sem hotel bolj dinamično. Ne, ne, dobro je bilo, dobro je bilo. Ne, ne, hotel sem sam zakrit to, da boš prebral outro, veš, ne. Prav zdaj, ja, ja, lajten ga mi. Nisem prebral, sem skor, ja, lej. Lajten ga mi, je. Je hule kabla.
Fuli kabla sem jaz. Pa še zmer so vsi sfukani. Men, ker stojimo gor na kabli, sej zato. Ja, sej, dobro. Sej, men tudi ne, isto. To, to. Dobro, nič, hvala lepa, čao. Ajdi.